prva z nami je gospodična Savina Premzel, ki je prišla za to, da pokaže, kaj lahko naredi v 60 sekundah s kolebnico. Pa bom sami poprašali, oziroma, koliko se stara Savina? Zdravo, stara sem 22 let. Najsev sem se prijavila, ker je važno sodelovati in ne zmagati, sicer pa tudi zmagati, se so lepe nagrade. Ok, fajn, tvarjamo akcijo. Ajde, da vidimo. Zdaj. Stop. Bravo, Savina. Koliko je bilo? 120 poskokov v eni minuti. Bravo. 122 poskokov v 60 sekundah. To pomeni, da je prepričljivo prevzela vodstvo. Pa poglejmo, kaj se bo dogajalo naprej. Se vidimo v naslednjem izzivu. Hvala, Savina. Adio!